Lepo pozdravljeni v naši družbi. Danes se pogovarjamo o hormonih. Z mano sta seveda tako kot vidno Sandi in Aleš. Lepo zdrav. Zdravo. Hormoni, tako nekako sodobna problematika, bomo rekli, da v današnji družbi se veliko krat pojavlja, veliko ljudi pravi težave s hormoni. Kaj pravzaprav sploh težave s hormoni so? Težave s hormoni je tako široko področje, ne? Težave s hormoni danes so to, kar že samo ime pove, torej naši hormoni nekako niso ravnovešeni. Eden od njih ali pa več od njih nam delajo probleme, ali jih je premalo, ali jih je preveč, ali so v nesorazmerju z ostalimi hormoni. Tako da to, kar, mogoče bolj smiselno je, kaj hormoni sploh so, ne? In kaj danes v telesu počnejo. Ne? In hormoni so ene vrste signalne molekule. Hormoni so tisti, ki sporočajo telesu, kaj naj dela. Zdaj, možgani so recimo, ta naš centralni računalnik in možgani izločajo hormone ostalim delom telesa, organom in jim narekujejo, kaj naj delajo. Ne? In tudi, seveda tudi ostali organi potem izločajo hormone, ki naprej narekujejo določenim celicam, kaj naj delajo. Ne? Tako da hormoni so dejansko neki taki, te flaške za sporočili, ki grejo enostavno po telesu in naročijo telesu, kaj naj dela. Veliko žensk govori o težavah z hormoni, pa jih imajo tudi moški. Ja, seveda, zdaj, nama se vrstijo ti primeri moških, ki imajo težave z hormoni. Sploh ena, kaj jaz opažam v zadnjem času, je testosteron pri moških izrazito pada. Ne? Mislim, da smo imeli kar enih par zelo zanimivih primerov v zadnjem leto dveh, kjer sem jaz opazil pri mojih strankah, da je testosteron recimo pri moških bil izredno nizek. Ne? Govorimo pod 2 ali pa tam celo na ženskih ravneh še bolj spodaj pri komu. Ne? In to povzroča potem en kup težav. Ne? Jaz bi rekel tak, da je to pri moškem tisti hormon, ki vpliva najbolj na naše življenje. Mislim, da se boš ti tukaj kar strinjal. Ne? Ja, je definitivno eden od poglavitnih hormonov. Ne? Se tudi je glavni moški hormon. Je pa en kup ostalih hormonov, tudi če ščitnica ne dela vrejo pri moškem ali pa pri ženski, bo tukaj en kup težav, če inzulin ne dela, ne, bo je en kup težav, tako da mislim, da je pred testosteronom inzulin je sigurno še tisti, ki bo najhitreje, ne, kazal neke rezultate negativne, ne, tam nam krvni sladkor nam naraste, konec koncev bomo tudi umrli, če ne bo inzulin takšen, kot mora biti. Ne, teda je, vsak hormon je zelo zelo in tudi testosteron, če popado imamo en kup. Testosteron bi rekel, da je taki od tistih, ki nekako najbolj zmanjša kvaliteto življenja moškega. Ja. Ne? To se pravi, moški več nima tiste neke energije, moč mu lahko pade, mišična masa mu lahko pade, depresivno lahko postane, recimo, če ima nizek testosteron. Nima več tiste res prave motivacije, da je zdaj on tisti lovec, ki mora preskrbiti družino. In to se konc koncev tudi ženske krive, zato ker nam odzemate te pravice. In tako. Aha, torej imamo pa ženske več testosterona kot moški dan danes, ali kako sta to mislila? Ja, včasih se res, znači, če gledamo tak neko popreče, ne, kam dejansko gre, ne, današnji. Na mladina imajo ženske skoraj da več, da so starove. Res tako izgleda. Dostkrat se to zgodi, ne? Uh-huh. Da, v bistvu problem, ki se tudi opaža v zadnjih letih, ne, tudi raziskave so ga pokazali, da recimo dekleta, rečemo, dozorijo, ne, hormonsko dozorijo veliko prej kot pa dečki. Ne? Dečki, to se mi zdi, kot da se je puberteta premakla za par let više, ne, pri moških, kot pa je to bilo včasih. Ne? Danes se mi zdi, kot da pridejo fanti v puberteto tam pri 16-ih, 17-ih letih, to dostkrat vidimo. Dekleta so pa zelo hitro, tudi menstrualni ciklusi se začnejo pojavljati že res izredno hitro. Ja. Tega včasih ni bilo. Tudi pri 8-ih letih je nekaj takšnega. Kar sigurno več, jaz ne bi tega ocenil kot neko normalno stanje. Ne? No, če smo se že dotaknili tukaj tega razvijanja mladostnikov, pa mogoče še, ko govorimo o pubertetnicah, vedno pravimo, dajo jih hormoni. Ne? Kaj se pravzaprav zgodi takrat v nekem telesu punce, ki prihaja v žensko? No? Ne, dejansko gre dejansko za to, da je in pri moških in pri ženskah se začnejo v obdobju pubertete hormoni zelo hitro dvigovati. Ne? In hormoni močno vplivajo in na našo percepcijo zunanjega sveta, in na naše počutje, na naše odzive, na čisto tak, na naše razpoloženje. Ne?
In sigurno, da se mogoče v tistem prvem trenutku težko znajdemo za tem. Plus tega, da ko se začne, se ne dvigne vsi hormoni enakomerno naenkrat, ne? Ampak se to malo mešano, ne? Sem pa tja dviguje in potem je tukaj malo zmede v telesu. Ne? In potem se začnejo, ne vem, pri puncah, mogoče začne prsi rast, malo zmede, kaj se to pomeni, ne? Poraščeno se začne pojavljati, menstruacija prva se recimo pojavi in tako naprej. In to so sigurno neke čist nove stvari, ki jih prej še nismo občutili. In to je tisto, kar nas recimo lahko daje. Ne? Kot po drugi strani pa sem tudi rekel, tudi hormoni, ne, pa to lahko vpliva na naše razmišljanje. Ampak prav dejansko lahko vpliva na naše razmišljanje, kak določene stvari dojemamo. Ne? In ja, če pogledamo moške recimo, ne, tam bom z Alešem lažje kaj iz vlastnih izkušenj povedala, ne? Ampak tako je, ne? Ko se začne testosteron dvigovati, ne? Si poln sam sebe. Ne? Enostavno veš, si misliš, da lahko osvojiš celi svet, pa da vse veš, vse poznaš. Ne? To je tisti, recimo, običajno nekako v najstniških letih, ja, zelo ja, poznan pojav. Ne? Točno to, ne? Pa sploh potem starši, kaj mi bodo starši rekli. Starši nikoli nič ne vejo. To je recimo ena posledica povišanega testosterona. Bomo o hormonih več povedali še v nadaljevanju, zdaj pa si poglejmo, kakšno vadbo sta nam pripravila za danes. Nadaljujemo za našo serijo Vaj za noge in sicer bomo naredili poseben počep z ročkami danes, ki bo obremenil še posebej močno kvadriceps. Sandi ga bo pokazal, pri tem je dobra in pa zelo priporočljiva uporaba takšne male rampice, kjer je močen naklon, pete so potem močneje dvignjene od zadaj, vsa teža gre malenkost naprej. Če imate težave za koleni ali pa kaj takega, vam to vajo odsvetujem, se poslužite rajše kakih drugih vrst počepov ali pa tudi kaka ekstenzija kolena ali pa kaj takega bo znala priti prav v tem primeru. Če težav za kolenom nimate, potem se poslužite te vaje. Pazljivo pri tem za hrbtenico. Hrbtenica mora biti zravnana, ko spuščate v počep. Sandi bo pokazal, kako, pa bom vmes kar povedal. Kolena lahko grejo malo naprej. Torej, tako bomo kvadriceps malo bolj obremenili. Sandi ostaja ves čas zravnan, tudi pri samem spustu ostaja zravnan in pa ne pride do kakšne fleksije v bokih. Torej, boki ostanejo zravnani in pa kolena gredo malenkost naprej. Pri tem vseeno ne dviguje pet. Torej, pete pušča trdno na podlagi. Počasen spust, konstantna napetost na mišici, v dvigu ne iztegne kolen popolnoma, ampak malenkost pred popolno iztegnitvijo zaustavi mišico, obdrži pod napetostjo in potem gre v ponovni spust. Naredite nekaj ponovitev več, jaz priporočam tam med 12 pa 15 za tiste začetnike. Kasneje, ko boste zdržali napetost na mišici malo dalje, lahko delate tudi med 15 pa 20 ali pa celo više ponovitve za to vajo. Smo torej nazaj v oddaji, danes se pogovarjamo o hormonih. Pred kratkim sem prebrala nekaj zanimivega in sicer, da naj bi meso, ki ga kupujemo, dodatno torej hranili oziroma dodajali hormone. Ali se to pozna pri uživanju? Prvo je treba reči, da v Evropski uniji je dodajanje hormonov prepovedano in se tudi čeloma ne uporablja. Ne? Ja, kakšni antibiotiki se bodo že znašli v mesu, ampak hormonov pa načeloma pri nas naj ne bi bilo, no, če tak rečem. Ampak tudi že če so, zdaj treba je reči, da hormoni recimo, tako poenostavljeno, rastni hormoni običajno tukaj sada tisti, o katerem govorimo, recimo goveji rastni hormon ni enak človeškemu in tudi če bi si ga recimo kakorkoli brizgali, zaužika tak ne moramo, ker tudi če človeški rastni hormon zaužije moralno, ga naše telo razgradi in ne bo čisto na nič vplival, ne, kot pač. Tada, ne, iz tega vidika je to bolj malo verjetno, da bi kakorkoli vplivalo to na naše hormone. Če je to meso kvalitetno, o tem bi lahko razglabljali, ne? Ker če so že hormoni kakšni zraven, verjetno tudi prehrana živali ni bila takšna, kot treba, zdrava je vprašljiva in tako naprej. Tudi tu bi bil bolj na strani tega, da takšno meso sigurno ni kvalitetno, ne? In bo zaradi tega vplivalo na naše hormone, ne? Na malinko z drugačen način. Tako da bi rekel, neposredno meso, ki je bilo, ki je od živali, ki so bile kakorkoli
tretirane z raznimi hormoni, ne bo vplivalo neposredno na naše nivoje hormonov. Aleš, prej si že povedal, da se v zadnjem času opaža tudi, da ima moški premalo hormona testosterona. Kako se to opaža? Kako se to ugotovi? Najboljše se ugotovi to z krvnimi testi. Tam bomo zelo hitro videli vsebnost samega testosterona, ki je na voljo pa tudi ostalih hormonov, ki jih je treba potem pogledati čez zrave, ne, in pa razmerja teh hormonov so tudi pomembna. Tako to odraža se, tako so prej povedali, nekako nimaš več energije, pomankanje motivacije, dostkrat se pozna, ne, utrujenost, dostkrat zraven pride, ne, tudi z manjšo libido, ne, želja po tistih dobrih poslovnih aktivnostih je dost manjša. Skratka, vse to, kar vpliva na kvaliteto našega življenja, če tako gledamo, ja, tudi to je pomembno. Ne. Če opazimo nekako to, da se to dogaja z dneva v dan, bi bilo smiselno tudi dati nekako preveriti naše hormone. Ne samo testosteron kot tak, ampak tudi ostale. Ena hormonska krvna slika bi bila tukaj zelo zanimiva. Ne. In mi dva tudi dostkrat priporočamo, da se naredi, ko vidimo, da pridejo take težave zraven. Ne. Ok, o hormonih bomo več povedali torej še kasneje v zadnjem delu oddaje. Zdaj pa si pogledamo, kaj sta zakuhala tokrat. Pozdravljeni v našem kotičku, kuhnica. Burrito. Je fajn? Ja, je. Če ga narediš tako, kot ga midva narediva, je tudi zdrav, ne? Ja, tudi ok je, ne. Jaz sem, testno sem ga včeraj zvečer naredil za sebe. Moral sem, ni bilo druge izbire. In je prišlo res, res super. Uživam v mehiški hrani. In če je le kakršnakoli opcija, da si kaj takega pripravim, potem izkoristim to priložnost in danes bomo naredili točno to. Burrito bomo naredili z jajčno omleto dejansko, na mesto tiste tortilje, pa glede na to, da se jaz ne razumem dobro z fižolom in pa koruzo, sem dal to na stran, pa pač pripravo ostalo zelenjavo, paprika različne barve, malo paradižnika, malo sira zraven in pa mleto meso, sem jaz doma že pripravo naprej, zato da imamo manj dela danes in pa da imamo lahko več jedla. Seveda, da tudi smo nekako v naših časovnih okvirih. Ne? Ja. Nadel je tudi tak, da se konc koncev ni tu nekega čistega pravila. Ne? Tudi sir nivava prav mehiškega sira tistega. Ne. Načo. Ja, čo ta. Pa v bistvu je tam tudi sestava tistega načo sira je zelo, zelo boga. Jaz rajše uporabim kaj takega našega, bolj lepo se raztopi, paše vseeno skupaj. Kaka gavda recimo bo fajn, če boste doma naredili in pa se bo lepo raztopila potem znotraj tega burita. Lahko bi vse skupaj še kasneje dali celo v kako pečico za par minut, ne? Zaradi sira pa bi šlo glih tako lepo skozi. Ne, se, imam kaj zvilca. Omlete naredimo iz dveh jajc, pa malo manjše bomo naredili, tako da uporabim malo manjše ponev. Pripravim si vse skupaj naprej, meso bova pogrela in pa potem naredila nadev, skupaj preložila in zadeva je rešena. Dosti hitro, ne? Na ta način je zelo, zelo hitro, ne? Sliši se zelo enostavno, ne? Jaz sem ravno iz tega razloga sem pripravil že včeraj večino doma, zaradi tega, da tukaj nimamo danes toliko dela, ne? In pa da lahko res hitro gremo skos. Evo, maslo, jajce so stepene, damo noter. Naj bo ponev kar lepo vroča, preden bote dali omleto noter, tako se bo dosti hitro zapekla, samo obrnete enkrat in imate v roku minute dveh že končano. Potem pa samo nadev pripravite in dejansko celotna jed vzame, ok, meso traje malenko zdalje, ampak več kot pol ure ne bi smeli porabiti za vse skupaj. Včasih ostane kaj mesa, ne? Pa ga je fajn na tak način recimo porabiti. Ni nujno, da je mleto meso konc koncov. Ne, ne ni lahko nujno. Se bi kaj podobnega naredilo tudi, ne vem, z kakih košev piščanca ali kaj takšnega. Karkoli. Tudi, recimo, jaz sem včeraj razmišljal tudi fajitas, če se spomniš, ne. Fajitas je ena taka zelo zanimiva jed, ko lahko pripravimo. Edino, kaj jaz tam ne naredim, ne, ker pride ocvrta čebula noter ponavadi, pa ne vzamem ocvrte čebule naprej, zato ker je verjetno bila ocvrta v kakem čudnem rastlinskem olju, ki mi potem ponovno povzroča težave, pa marsikomu drugemu tudi. In se poslužujem rajše čist normalne čebule, si jo pripravim doma malenkost naprej in pa potem naredim nadev v bistvu čist normalno, kot bi ga dobili v mehiški restauraciji tudi s tistim. Začim me pa vse izbirem, odvisno kak mi je kdaj, ne? Pa delam s tistim, ne? Kaj si dal v meso danes? Meso, sol, poper, nekaj paradižnika je zraven, torej pasiran paradižnik,
In je to vse. Potem nekaj svežega paradižnika, paprika, meni vedno paše zraven tukaj. Ne? Se pravim, če nimate nekih težav s koruzo ali pa kaj bi lahko tudi nekaj koruze in pa fižola dali zraven, pri fižoli bilo fajn, da je res namočen, prej dobro skuhan ali pa kaj takega, kaj misliš? Ja, zdaj, če ga namočite vsaj 12 ur prej, bo definitivno lažje prebavljiv, tako da tudi tisti morda, ko vas kdaj fižol napihne ali kaj podobnega, je lahko, da je namočen, da bo malo boljši, ni nujno, pa seveda tudi možno bo manj negativnih snovi bo imel v sebi. Ne? Fižol kot takšen vsebuje drugače snovi, ki vežejo na sebe vitamine in minerale v črevesju, tako da, če ga boste namočili, bo tega manj. Okay, super. Jaz bom dal kar meso gret, uh-huh. Potem lahko zaključila. Evo, spečemo do konca omletice, pogrejemo meso in vam pokažemo še, kako vse skupaj nadevati. Omlete smo svekla naprej, tako da so pripravljene. Zdaj pa sledi samo nadev v bistvu bolj kot ne po želji. Moja prva želja je, tak? Sir. Zdaj najprej sir. Še dam na toplo omleto, tako da se ima možnost še malo razteč, ne, znotraj, potem pa samo meso čez. Jaz najprej za sebe naredi, potem pa še lahko ti, če hočeš. Ampak itak vem, na koncu boš hotel mojo jesti, ne? Ti pa mojo, he. Ti si tako že jedel svojo včeraj. Ja, to je res. Ampak je... Jaz sem vedno rad take barvite stvari, ne? Zato vzamem, če je le možno, papriko v večjih barvah, pa na tem naložim malo tak. Jo, konc koncev več barv tudi pomeni običajno več različnih vitaminov. Tako. Da, da si še svoje naredim. Sir tako lahko mora biti. Sir mora biti, brez sira ne gre več nič, ne? Sir. Se mislim, no, kar podoben okus. Ja. Če malo več sira kot ti. Se ga malo več. Se mi je zdelo. Jo, malo še kaj kisle smetane? Ne, nažalost ne, to pa danes nimam. Jaz sem imel včeraj kisla smetana zraven. Kisla smetana odlično paše tukaj gor. Tako se... S paradižnikom se mi zdi, z papriko in pa predvsem z mletim mesom, popečenim, je meni še zmeraj idealna kombinacija. Kaj bi od začim še lahko pasalo tu not? Jaz ponavadi grem z kaki koriander mi paše, če ga dam v meso. Rdeča paprika obvezno zraven. Kaj takega. Še enega naredila, ne? O, ja. Pustila malo sira za na konec, za nagor. Ja, bova pustila smo voda pa. V mleto meso rad majron dam. Majron je super, ja. Rožmarin manj. Mm. Jaz rožmarina ne bi dajel v mleto meso. Ne vem, nekako mi ne paše ravno tukaj noter. Majron, malo oregano. Mi naredi zelo dober okus. Sploh, če je tako, recimo tako, daš paradižnik zraven, bazilika. Bazilika, točno. Ja, to bi manjkalo. Tako, to so take stvari, ko... Tudi mozzarella bi tu bila fajn. Hm? Mozzarella bi tudi šla, ja. Mozzarella bi tukaj bila... Malo lepše bi se raztekla. Ampak je pol treba vzeti pa tisto mozzarello, ki je malenkost bolj suha, ne? Ki ni v sirotki noter. Tista potem ponavadi preveč vode spusti in samo teče vse okrog tisto mi. Ja, običajno lužico naredi, ja. Je pa dobra, ne? Je pa dobra, ja. To kaka buffalo. Zadnjič, ne no. Res, res dobro naša. Vidite, da ideje je še malo morje, ne? Kaj se da narediti. In tudi v bodoče bova poskrbela še za kaj takega, da bo vedno več idej na voljo, ne? Evo ga. Nič hudega, če se malo razdre. Zato smo vzela posebej krožnik, pa pripravljena malo lepše, ne? Ok, vse skupaj bova dala še zdaj za kako minuto, dve v pečico, toliko se sir razteče. In na koncu postrežemo in pa pojemo. Z veseljem, ne? O, ja.
Smo nazaj v oddaji in današnja tema so hormoni. Pa me zanima slednje. Veliko krat govorimo, ko se nabira maščoba na ženskem telesu, da se nabira največkrat okrog bokov in prav tukaj imamo ženske največje težave. Ali ima to tudi kakšno vezo, povezavo s hormoni? Ma, ne? Ja, sigurno je. Zdaj tako je, moram reči, da ženske nimate običajno največ težavo na bokih pa na trebuhu. So skoraj moški tukaj bolj problematični, ženske imate malenkost več težav. Na jeziku. Tak. Ne. Dobro, zdaj, tam niti ni toliko maščobe, ti si samo premočno, pre natrenirani. Ampak ne, običajno so noge, ne, od bokov malenkost navzdol so tiste kritične cone pri ženskah in tisti so recimo povezani z estrogeni. Kaj se tiče bokov kot takšnih, boki bodo povezani z prekomernim uživanjem ugljikovih hidratov. Posledično se običajno te stvari potem tudi prenašajo na trebuh naprej, ker pa je to en stres za telo in povzroča tudi kortizol. Kortizol je pa potem tisti, ki pa je na trebuhu, ne, se pokaže kot problematičen smislu tega, da ne moramo izgubiti ali pa da se nam nalaga odvečna maščoba. Ampak če pa je maščoba bolj na nogah, pa na zadnici in tak naprej, tam pa je bolj vse skupaj povezano z ženskimi spolnimi hormoni oziroma z estrogeni. Je res težava največja, kaj se hormonov tiče in seveda ženskega telesa prav v menstrualnem ciklu? Čisto odvisno, zdaj kaj je. Če govorimo, zdaj ženski spolni hormoni regulirajo menstrualni cikl. Ne? Tako da, če menstrualni cikl ni takšen, kot bi moral biti, ne, da je nereden, da je bolečen in tako naprej, je treba pogledati vzrok in vzrok je potem običajno v hormonih. Se pravi, menstrualni cikl ne povzroča težav z hormoni, ampak težave s hormoni povzročajo težave z menstrualnim ciklom. Ne. Zdaj, oddaja ni dovolj dolga, da bi razložili, kako dejansko pride do tega. Ne. Ampak spet je tak, ženski spolni hormoni so en del, ki je problematičen in z estrogeni se pojavlja kar nekaj težav. Ampak moramo povedati, da je tudi ščitnica danes zelo, zelo na udaru. Z večinoma, ko predavamo o hormonih, je večina vprašanj. Vse polovica vprašanj je na temo ščitnice. Potem govorimo o sindromu policističnih jajčnikov, kar dosti, pa o dominanci estrogena, recimo. To so tri take teme, ki se najpogosteje pojavljajo kot neka vprašanja in potem takem tudi lahko sklepamo, da je to običajno najbolj problematično. No. Ampak bi rekel, estrogen bo šele nekje na tretjem mestu se pojavlja. Kako pa si lahko torej pomagamo pri težavah s hormonih, mogoče omilimo? Kaj lahko pravzaprav storimo? Obstajajo določeni dodatki, ki lahko tukaj pomagajo, sicer pa že hrana sama bo kar nekaj uravnavala. Ne? Jaz bi rekel, da če boste dodali malo več beljakovin v prehrano, boste lažje dvignili testosteron v vsakem primeru. Ne? Potem obstajajo določeni dodatki, ki bojo zregulirali nivo estrogena, pa tudi porihtali tista razmerja estrogen-progesteron. Tudi tukaj se da nekaj narediti, ne sam ne bo več povedal o tem, kateri dodatki so. Recimo brokoli bo znal biti zelo zanimiv del prehrane tukaj. In pa še tudi kaki drugi, taki križanci, ne? Kaj praviš? Ja, križnice so tiste, ki vsebujejo eno sestavino, ki se okrajšano reče dim in lahko dobite tudi kot prehranski dodatek. Pojavlja se pogosto v cvetači, v ohrotu, v brokoli, v brstičnem ohrotu. Kaj dela? Dejansko preusmerja razstrupljanje estrogenov na tisto pravo, zdravo pot, ker estrogene lahko razstrupljate po treh različnih metabolnih poteh. Ne? In dve od teh sta recimo karcinogeni, ena je tista zdrava. Potem je tukaj kalcijev degluharat, je zelo, zelo dober prehranski dodatek, ki bo zniževal estrogene. Estrogeni, ko jih vi razstrupite, potem se morajo v jetrih vezati na glukuronsko kislino in le takšno, ne, vezane na to kislino, jih lahko telo izloči preko žalča potem v črvesje. Ampak če pa črvesna flora ni vrela, lahko proizvaja en encim, ki pa to vez prekine. In zato je včasih pač pomembno, da dodajamo kalcijev degluharat in s tem dodamo malinkost več te kisline, tudi lahko okrepi to vez.
Teda to je na področju estrogena sta dva od bolj pomembnih dodatkov. Zdaj tako bom rekel, kontrola kortizola je zmeraj koristna za kjerkoli hormone. Ker zdaj, večina hormonov, sploh teh spolnih hormonov, ne, torej vsi steroidni hormoni, imajo dejansko enega predhodnika. Vsi so narejeni iz kortizola, iz holesterola, ki se najprej spremeni v pregnenolon. In iz pregnenolona potem pa tvorite vse bistvene hormone. To je kortizol, je DHA, je estradiol, je testosteron, je aldosteron. In če imate zelo, zelo visok kortizol, torej če imate zelo visok stres, lahko to pomeni, da boste imeli ostalih hormonov premalo, v katerih, odvisno od katerih, ne, kaj bo odvisno, kaj bo v tistem trenutku telo naredilo. Če imate težave s ščitnico, zdaj, ščitnični hormoni so v osnovi narejeni iz tirozina in pa iz joda. Dosti krat je pri ščitnici problem konverzija iz neaktivnih v aktivne hormone, iz T4 v T3. Tam rabite recimo nujno selen, je pomembno železo, inzulin je treba pogledati, inzulin je tudi zelo, zelo problematičen na zadnje čase. Ne? Tako da recimo, ko se inzulin pripne na celico, se more na notranji strani celice krom pripeti zraven. Ne? Drugače se nič ne zgodi na celici. Tako da, če imate pomankanje kroma, inzulin ne bo moral delati. Magnezija je lahko tu zelo, zelo pomembna, alfa-lipoična kislina je lahko pomembna. To je toliko široko področje in ne da je samo za vsako hormon nekako svoj dodatek, ampak vsako težavo, ki jo hormon povzroča. Ali lahko imate zaščitnico probleme, ker imate premalo joda ali imate preveč joda, lahko imate premalo selena, lahko imate preveč selena, lahko imate premalo tirozina, lahko, da telo ne zna tirozina uporabljati, lahko imate premalo vitamina B5, lahko imate avtoimunsko bolezen ščitnice, ki vam povzroči hipertirozo, lahko imate avtoimunsko bolezen ščitnice, ki vam povzroči hipotirozo. Tega je toliko, da enostavno ne pridemo do konca. Ne? Toliko torej danes o hormonih. Hvala vama, da ste bila v moji družbi. Vi pa seveda vabljeni, da nas spremljate tudi prihodnji torek. Lep dan vam želim in nasvidenje.